Ja, izvolite proceduralno, kolega Černač. Ja, predsedujoči oziroma v konkretnem primeru predsednica Državnega zbora je samo prva med enakimi. Ima sedež tukaj v tem delu dvorane, ko ne predseduje, in po našem poslovniku, po 75. členu, je naloga predsedujoče, da skrbi, da govornika nihče ne moti med govorom. In tudi predsedujoči lahko govorniku seže v besedo samo takrat, ko ga opomni na red. Vi, spoštovana predsednica, ste segli v besedo mimo teh določb poslovnika pri poslancu. Tudi vam bom zdaj segla v besedo, gospod Černač, kar sedite. Hvala lepa. Hvala lepa, kar sedite. Zaradi tega morate sama sebi izreči opomin. Hvala lepa, sedite, gospod Černač. Dokler se ne bom usedel sam. Navadite se osnovnih manir. Dajem vam opomin. Sicer se usedite na vaš sedež, ker ste preveč živčni, da bi lahko še Gospod Černač, ne podcenjujte me, sedite in dajte mir. Prehajamo v sklepni del razprave, v katerem dobita besedo še predstavnik Vlade in predstavnik predlagatelja predloga priporočila. Predstavnik Vlade, imate vi še kakšno, da boste še kaj povedal? Hvala, predsednica. Mislim, da smo bili v predstavitvi dovolj jasni, tako da ni potrebno dodatnih obrazložitev. Hvala lepa. Besedo ima predstavnik predlagatelja, mag. Branko Grims. Še enkrat lep pozdrav tudi na tale Miklavžev večer. Upam, da je to res zadnji dan, ko ropotajo rdeči hudiči.